Sodobna zgodba, ne, čeprav obravnava staro temo ljubezni, ta ljubezen je prepovedana, nasprotuje seveda oče tega njenega fanta, ne, Ožbeja, ampak ona je do konca trmasta in se ne preda zlepa. Ne. More pa ogromno grdega doživeta, ne, ogromno mučenja. Tako da te dele, te res bom ustrajal, to morate prebrati, malo se probajte uživiti noter. Kaj to bogo mlado dekle, ne, ker na začetku zgodbe to neče 17 let, že postane noseča. Ne. Dejansko avtor uporabi izraz, da postane široka z Ožbejem. Zakaj? Zato, ker je začel rast trebuh. Ne. To je tak pesniški izraz za to. Zdaj, lejte, par stvari vam bom povedal. Bom šel kar po vrsti. Vem, da eni radi to poslušate, da radi vidite, da vam nekdo bere, medtem pa vi ste v fitnesu in ne vem, dvigujete uteži. Tega jaz še nisem posnel, čeprav sem poskusil. Imamo pa v Windowsih deluje za druge sisteme, pa za Android, pa za Apple, ne vem, deluje dost dober sintetizator zvoka. Sam da vam pokažem, kako si lahko to vi tudi vključite. Lejte, zdaj bom delil zaslon. Tole je govor, enostavno osnovna nastavitev, izberte tega le ladota, to je slovenski govorec. Kris, kaj si hotel vprašati? Sam, kaj moš samo pritisniti gor, tako da ne vem, če vse deluje s temu. Treba je stestirati, ja. Ne? Izbrali ste Microsoft Lado kot prevzeti glas. Ok, pao je hecen, ni to klep glas, ki moj samo v besedilu dosti dobro deluje. Torej, klele, morate se malo v nastavitvah Windows 10, ne vem, kako je pri ta starih, mogoče tudi deluje. Izberte Ladota, a ne, drugi so angleški, niso v redu. You have selected Microsoft Hazel as the default voice. Ona vam ne bo znala dober brez slovenskega govorila. Lado je pa slovenski govor. Dobro, to je prva zadeva, ki jo izberete. Opa, lejte, čisto enostavno je, ko imate enkrat ta sintetizator zvoka v Windowsih vključeno, morate iti v Microsoft Edge. V Firefoxu pa v drugih stvareh to žal ne deluje. Sam da jaz najdem. Ujebi ga zdaj. Mečkam bom umaknil, ima še YouTube. A vidite moj zaslon? A se vidite YouTube? Lejte, in ja, greste na tole stran od, ali na Wikivir, ali pa na is.si od samorastnikov in samo kliknete s desnim gumbom, preberi na glas. Pa dajmo videti. Sam, ne vem, da sem vključil, a sem vključil. Ok, ja, imam kompjuter. V kjer mu dela to sam? V kjer mu to, profesor? Microsoft Edge. Ja, ne, strane to. A ja, lejte, samorastniki na Wikiviru, ali pa vtipkaj samo Google samorastniki. Ja, lit.is.si samorast.html in priklik nam preberi na glas. Slovensko leposlovje. Prežihov borac. Samorastniki. Eca nam pa se deluje. S prijateljem Ljubošem Košatom se pripadnega poletnega dnu več kot dve urni hoji izvrnila na hrbet širokega gozdnatega slemena, ki se je naslanjalo na severno pobočje mogočnega obirja. To sleme tvori z mnogimi drugimi tisto pohrevno obirsko predgorje, ki se zgublja na sever proti Dravi in ki ima podobo na grbančenih korenih predgore, kot da bi tako razmi. Ja, ja men dela! Trebala soko. Kršel na glas se da čudno, ampak boljše malo bolj počas kot hitro. Tako da na tak način vam bo v eni v dobri uri prebral celotne samorastnike. Torej, mislim, da to deluje samo v Windowsih, pa deluje samo v temle Edgeu, torej brskalniku, ki je od Microsofta. Ne, v Firefoxu jaz nisem našel te opcije. Mogoče se pa tudi kaj da. Pa, če imate OneDrive, pa ne vem, kupljene office, vam bo tudi lahko mogoče to kaj znal prebrati. A ne dela, dobro. No, v angleščini je, probal sem delati. Tako, dobro, ja, v redu. Seminarsko sem delal, tako da sem mi govoril, pa sem pa samo prevedel vse nazaj v slovenščino. Skratka, malo te stvari, ker sem mi tako dobro povedal, sem mi prav hvaležen odziva, da ste kar s pristavici lepo poslušali. Tole je bolj škotni, čeprav je seveda to umetni glas. Ampak verjemte mi, to je glede na 10 let nazaj zelo dober zvok. Včasih se slovenščine ni dal tako lepo poslušati. Zdaj to kar deluje, čeprav kdaj ima kakšne čudne naglase. Ne? Pa sej se tudi dobri govorci kdaj zmotijo. Torej, kaj sem hotel povedati? Ne? To je zgodba socialnega realizma, kot je rekel Benjamin, glavna junakinja je Meta, revno kmečko dekle. Njen nasprotnik
je tudi kmet. To je najbolj čudno pri socialnem realizmu in to je pomembno za zgodbo. Skratka, v starih zgodbah imate zmeraj neke kapitaliste, ki so nasprotniki. Imate, ne vem, v srednjem veku ali pa v 17. stoletju neke grofe, ne, od tudi izvirajo zgodbe o kmečkih oporih oziroma kmečkih puntih. Torej, to so družbeno višji sloji. Pri socialnem realizmu, ne, to je že dosti sodobna književnost, stara približno 80 let, tam nekje med obema vojnama je nastalo to delo, je pa nasprotnik glavne junakinje kmet. Ampak je ta kmet toliko bogat, da deluje, kot da bi bil nek gospod, nek oblastnik, nekaj zelo, zelo velikega. Ne. Torej, na eni strani krnice, bogat kmet in ta kmet je seveda samozavest, neizprosen, zelo se šupirja, ne, tak važanje. Meta je pa ta, ki se dogajajo krivice. Zelo podoben način je grajen Režone na svojem. To je zgodba, ki smo imeli v drugem letniku, če se spomnite Miška Kranca. Tam imamo tudi kmeta, samo Režonja, če se spomnite, če pa se že kaj pripravljate, upam, da na zaključni izpit uspe dobiti svojo zemljo, tako da ni mali človek. Meta je pa mali človek. Kaj pomeni točno ta izraz mali človek? Imate tlele na zelo kratek način napisano. Torej, dogajajo se mu krivice in ni upanja v boljšo prihodnost. Niti za svoje potomce. Jeste, pa da je bil manj vreden. Lahko manj vreden je. No, Meta je zelo sposobna, zelo hvaljena, ampak v očeh, ja, seveda, njenega nasprotnika je manj vreden. Tole, veste, da nima upanja v boljšo prihodnost, je dost pomembna spet stvar za malo analizo zgodbe, kar zdaj že lahko na koncu srednje šole, kar dober, sami razmislite. Ker veste, lahko bi bila zgodba narejena na tak način, kot je mogoče kdaj v sodobnosti. Jaz sem še reven, neizobražen, ne morem si veliko privoščiti, ampak garam kot norc, ne, da si svojim potomcem zagotovim boljše življenje. Marsikdo od vas vam verjetno tako stvar. Vi boste imeli mogoče verjetno marsikdo od vas boljšo izobrazbo od vaših staršev. To je bil en čas naravni vrstni red. Ne, se pravi, ne, moji starši imajo poklicno šolo, jaz imam fakulteto, moj potomc bo imel pa že dvojni doktorat, recimo. Ne. Ampak pri Meti je pa tako, da tudi za otroke, otrokom ne more nič ponuditi. Njeni otroci so tudi revni, tudi nobene šole ni, a ne, čeprav takrat so že bilo šolstvo, komaj skoraj da shodijo, že morajo iti za neke pastirje, za hlapce, punce morajo iti za kakšne pesterne in tako naprej. A ne. Torej, to je mali človek. Nikjer ne piše, da je neumen. Lahko je zelo spreten, lahko je tudi zelo pokončen, ima zelo dobro moralno držo, samo je pa neizobražen. Ne? Dogajajo se mu krivice, v očeh družbe je manj vreden in tlele je res pri Borancu najbolj jasno to, ko si ta gospoda, kaj ti ta krničnik je v dobri povezavah seveda z ostalimi vejmi oblastmi, kaj vse si jo privoščijo. Ne? Že kot mlado dekle je deležna enega mučenja, še preden rodi prvega otroka v tej prepovedani zvezi, po rojstvu drugega otroka, ta odlomek bomo probali pogledati na YouTube-u, ko je tudi filmsko narejen, je pač na način, da jo prav kaznujejo na graščini, a ne? Torej neka, neke sorte sodišče z fizično kaznjo. Tako, a ne? Ampak to je zanimivo. Danes, če kaj veste, če kaj poznate, kako je družba narejena, veste, da so tri oblasti, ki so med sabo vsaj na papirju zelo ločene. To so zakonodajna, izvršna pa sodna. Se pravi, nekdo vas lahko kot v sklopu policije ovadi za nekaj, lahko da neko kazensko ovadbo, ampak sodilo vam bo pa sodišče, ki je neodvisno od tistega policaja, ki vas je hotel potunkati. Ne? Primeti boste videli, da so tele v oblasti vse prepletene. Krničnik, ki seveda osebno jo soraži, a ne, je v prijateljskih stikih z duhovnikom, ki tudi nagaja, in pa s sodnikom, ki je nek graščinski gospod. A ne. Tako. Torej, pa tukaj imate par izrazov, njim jih treba povedati, no, to je bolj za maturante,
ona je dekla, hodi na dnino, dninari so te, ki obdelujejo zemlje, to so neki, danes bi jim rekli, sezonski delavci, ne? Nekdo, ki ga kmet pokliče, ko morajo nekaj narediti. Mu. Potem so pa še kajžarstvo, pa bajkarstvo, to so pa obliki revnih kmetov. Torej, kajžar, veste, kaj pomeni beseda kajža, je čisto skromna bajta, lesena hiša z mečkano njive, ampak kakor je bil kajžar reven, je imel več kot hlapec. Zato, ker hlapec pa veste, da živi na kmeti nekoga drugega in ne obdeluje svoje zemlje. Ne? Kajžar, kakor je reven, ima vsaj nekaj svojega. In meta gre v tej kratki zgodbi, ne? Se veste, da ni zelo veliko obsežno, ne? Če boste takole pustili, da vam jo tist Windows prebere, bo moja kakšno uro trajalo, če malo pohitite, pa še manj. Meta gre skozi vse opisane faze, najprej je dekla pri na krnicah, torej pri bogatem krniču, pa ne, tam se zaljubi v ožbeja, potem jo tam vržejo ven, hodi na dnino, ima skromno bajto in tako naprej. Ne? Skratka, ko pogledate samorastnike, vidite, prvo poglavje je še okvirna zgodba. Pisatelj se svojim prijateljem Lipušem Košatom sprehaja, v par odstavkih sreča to gospo, to starko, na krnicah ni več ničesar, ne nekaj podrtih baj. In potem gremo lepo v preteklost. Ne? Torej, to je skurna, torej grda storija, torej skratka, to je grda zgodba, starka nakratko pove in potem, lejte, kako njenih prsih nekaj zakrešči, to je zelo pesniško opisano, izlije ven zgodbo krnic. In v temle, ta črta označuje prvo pa drugo poglavje, gremo iz okvirne zgodbe v vloženo zgodbo. In to, kar sledi, je vse starkina pripoved. Ne? Skoraj cela zgodba. Na koncu, enkrat, dvakrat vmes, pa na koncu pride okvirna zgodba, da izrazimo, pa smo pa skozi potopljeni v vloženi zgodbi, tako kot pri Titaniku, večino filma, seveda je to zgodba v zgodbi. In kot vidite, ne, moja zgodba se začne. Ne? Če bi bilo na vprašanje, na kaj se ta moja nanaša, mi morate z razumevanjem, ne, okvirne položene zgodbe, vsakmu od vas mora biti jasno, ta moja zgodba se nanaša na to starko, ki še zmeraj v sedanjosti sedi na tistem štoru in pripoveduje zgodbo. No, tale odlomek bomo pogledali, ne, vsega ne bomo, sadka prvi prizor tega mučenja je, ko je kar pri njih doma, krničnik sam dela mučenje in sicer ji žge predivo. To, ne, če smo, mislim, da smo se že pogovarjali, to je nekaj, kar ne gori, kot gori kakšen papir, ampak samo tli, se pravi, razvije, ker je to neka vata, neka gmota pridiva, ne, nekega blaga, zelo veliko vročino, bolj kot ena stvar, ki samo na hitro zagori, eksplodira in potem takoj ugasne. Ne. No, ampak pomembenši mogoče prizor pa je, kaj se potem zgodi za tem. Meta je čez nekaj tednov, ko so se zacelili roke, odšla služiti v samoto, ne, skratka stran, mogla je zapustiti to prizorišče, ne. Ampak potem, vidite, rodi drugega Pankrta, izlegla je drugega Pankrta. Lejte, tale izraz mi je tako zanimiv, izlegla je izraz, ki se ponovat nanaša na neke bolj živali, ne? To je mečkano, to je zelo žaljivo za človeka reči, ne? Ja, povrgla je otroka, pa izlegla je Pankrt, ne? Pankrt je seveda tudi slogovno zaznamovan izraz, pomeni nezakonskega otroka, ne? No, tukaj bomo pogledali, kako bo, ko jo je prišel izgat Birič iz Dobrle vasi. Torej, to so te kraji na Koroškem, danes je to avstrijska Koroška, ne? Te kraje je Prežihov Voran dobro poznal, ker je bil od tam doma in jih je tudi opisal v svojih povestih. Torej, Birič jo je prišel iskat in je odgnal na graščino. Graščina je kot neke sorte posest, ki bo včasih grad, zdaj pa tam neka uprava, neka uradna pisarna. Vedela ni, kaj to pomeni in je po načelnih slutenj šla z Biričem, kakor vsak, ki je bil takrat ali pa je danes iznenada poklica na graščino.
tam so jo sprejeli, zdaj pa bodo pozorni, gospodje, torej neke sorte oblast, in stari krničnik, te je začeli stiskati, naj se odpove razmerju z ožbejem. Vidite, stari krničnik, čeprav je upleten v to spor, a ne, čeprav metan je nič na robe naredila, pa če rada se ima z krničnikovim sinom, on je kar del procesa. Ne. Danes bi to na najnižjem sodišču padlo. Ne. To bo hočem povedati, kakšne so bi standardi včasih drugačni. Torej, čeprav je krničnik kmet, je bogat kmet in je lahko si s tem denarjem kupil del oblasti. Vidiš, Meta, je zlepa prigovarjal grašinski gospod. Sama veš, da ta zveza nima nobenih koristi zate. Krničnikovi hiši in tebi sami je v največjo sramoto, vsej soseski pa v pohujšanje. Odpovej se te ljubezni pred nami, pred Bogom in pred človeškimi postavami. Tako bo najbolje zate. Meta je bila v zadregi. Ni se mogla znajti, kaj tiči za tem in ni nič odgovorila. Torej, to je taka, vidite, ta modrost, ki se kaže pri malem človeku. Če ne veste, kaj reči, dosti krat je biti pač tiho. Ne? Graščinski gospod pa je nadaljeval. Ne sme si namreč misliti, da bi se kdajkoli mogla poročiti s krničkim sinom. Najmanj pa smeš upati, da bi kdaj postala krničnica. Oče krničnik ne bo tega nikoli dovolil. Nikoli, rajši razdedinim sina, ne, rajši bi dal Ožbeju, umaknil pravico do tega, da ga nasledi, ko bo umrl. Je srepo podaril krničnik in se od komaj zatejevanje jeze obrnil v stran, ko mu je Meta skušala uloviti oči. Mlada sirota še ni imela 20 let in je v svoji neizkušenosti in dobroti še zmeraj mislila, da ima srd tega zakrknjenega človeka svoje meje. Torej, zelo lepo gre to kronološko, ko ima prvega otroka, ko zanosi je 17 let, se pravi, ko je rodila je 18, zdaj pa to nekako minilo leto, dve, 20 let je stara, še zmeraj zelo mlada. Ne? Ampak Meta se zmeraj tako zelo zrelo obnaša, nič ni dekliškega na njej. In lejte, a ne, kako je pa opisan krničnik, zakrknjen. Ta izraz bo se srečal pri kakšni hrani, jajce kdaj zakrkno, to pomeni, da ne, se ne naredi dobro, ne vzvrsti. A ne? In zakrknjen človek je tak, ki mu v dušo nič ne posije sonce. Takrat se je junačila in je rekla, meni krnice še na misel ne pridejo. Če znajo oba je prišlo, da še vedela nisva kako. Meni je danes pogledal samo to, da je Ožbej oče moj dveh otrok, imate pravico od očeta in da mi je Ožbej najbližji človek na svetu in da ga imam rada. Skratka, čisto pošteno, z kmečko preprosto se pove, meni je važno to, da se imamo radi. Ravno tega pa bi Meta ne smela izpovedati, kaj ti takoj se je vetro obrnil. Ravno to ni dovoljeno in si moraš izbiti iz glave. Zakaj si nalagaš težavo na mlado glavo, ko ne more biti kruha iz te moke? Gospodov glas je bil trd in pogled hud. Daj si dopovedati in če bomo videli, da si pameten, bo tudi krničnik storil svoje in sedaj bodo poskusili podkupiti. Koliko ste namenili dosed za ta dva pankrta, vsakemu 30 trajništvo je enota bivše države, Avstro-Ogrske, vsakemu pa dam po 50, ako deklina obljubi, da bo odslej pustila našo hišo pri miru. Vsakemu po 50 trajništvo, da nihče ne bo mogel krnic osirati. Skratka, krničnik razmišlja samo o denarju. Meta, po 50 trajniš, ali ni to več kot dobrotljivost? Še otroci trdnih hiš nimajo danes takih dot. Meti je začelo zapirati sapo, zato se je hitro odločila. Krnic se lahko odpovem, ker na nje še misliti nisem utegnila, da pa se odpovem Ožbeju, se mi zdi, kot da bi zatajila dva svoje otroka. Torej ne, ne, rajše se odpovem denarju, naj ga krničnik sam ima. Če ne bi bilo na graščini, bi se bil krničnik kar na mestu znesel nad predrzno deklino. Tu pa so bili gospoda sodnik, graščinski gospod je zarju, vidite, zdaj se pa že začenjajo dret na njo. Premisli, pankrtnica, kaj govoriš, če se temu pohujšanju ne moreš odpovedati zlepa, se mu boš pa zgrda. A ne, skratka je že to, kar ne bi bila neke sorte sojenje, neka obravnava za slišanje, a ne, se sprevrže v zastrahovanje z mučenjem, a ne s fizično kaznjo. Lahko te izženemo, skratka, da sploh ne bi smela več pridati tja, kjer je doma. Ne. Lahko te zapremo, a ne, pa kaj je ona sploh naredila, se ni kradla, se ni ubijala. Ne. Lahko te damo tudi na natezalnico, to je kot že malo spomin na srednjeveške mučilne naprave. Natezalnico boste še danes srečali v okviru
kakšne rehabilitacije, če se boste zelo poškodovali v prometni nesreči hrbtenico, vas bodo obesali pa dali kvihte gor, ker to najbolj gravitacija deluje, najbolj se kosti pa hrbtenjača zravnajo, če imate uteže gor. Ne? Samo tam so dali močno utežino, jaz pa se je človek strgal počasi mukoma, ne? Ker je visel na te zanici. Da bo za vse večne čase pomnila, ali se odpoveš ali ne. Temu, kar ni moje, se odpovem, temu pa, kar je moje, se ne odpovem. Vite, spet tak zelo trezno razmišljujoč, a ne tak zelo močen odgovor, ki ga da Meta. Ne? Zelo pogumna je. Zdaj so gospoda sprevideli, da je vsako sciljenje zaston. Zato so sklenili, da jo dado nastal. Ta dado je stara oblika glagola dati. Danes bi rekli samo dajo nastal. Samo da ste bojo to. Dajo nastal. Takrat so dobrili vesi na graščini še tepli. No in pride Birič. Birič je ta, ki izvršuje kazen. Ne? Birič, ki je izvršil smrtno kazen, imel ime Rabel. Ta Birič je pač imel funkcijo, da bo privezal Meto in jo tudi bičal. Ne? Birič je zgrabil Meto in jo na zobe porinil na pripravljeni mučeniški stol. Če boš močna, te ne privežem, če bo slaba, te moram privezati, in jo vprašal Birič. Zdaj pa ravno da dosti časa, da preskočimo iz proze v film, pa pogledamo, kaj na to na tem filmu, ki je na YouTube, kako to izgleda. Me zanima, če so ta dialog uspel na enak način gledati. Ne pa bomo kar zavrto. To je nekje bil 43 minuti filma, ko je ona pred vso to gospodo. Ko bo se lahko gledal si cel film. Ne? A slišite zvok? Mislim, da ga morate slišati. Ja. Dobro. Ne, ja, slišim. Nažalost. Tako vidite, kako se dogajajo v takih temačnih dvorani. Zelo so probali posneti po vzdušje, kot ga opiše Vod. Malo baro je manjka, po mojem. Ja, to je pa črno-bel film, star je 50 let. Meta, za tebe bo najbolje, da se pred nami, pred Bogom in človeškimi postavami odpoveš ti ljubezni. Ne smeš si misliti, da bi kdaj postala krvničnica. A ne, skoraj čisto take... Tega ne bo nikoli dovolil. Čisto take besede, kot po prozi. Rajše si na razdedini. A vidite, kakšen je krničnik, a ne, vas res... Če boš pametna, bo tudi krničnik storil svoje. Koliko ste namenili doslej za ta dva pankrta? Vsakemu 30 dolarjev. Vsakemu pa dam 50. Če vljubi, da bo pustila krnice pri miru. Krnicam se lahko odpovem, ker na nje nikdar nisem mislila. Če pa se odpovem Ožbeju, se mi zdi, kot bi zatejila svoje dva otroka. Torej ne! Ne. Premisli, pankrtnica. Dobro premisli. Če se temu pohišenju ne odpoveš zlepa, se mu boš pa zgrda. Se odpoveš ali ne? Temu, kar je moje, se ne morem odpovedati. Ko so se filmeri vzeli čas, da so pokazali te priprave, a ne? Pržgali so sveče, zaprli so okno, ne bi noben noter gledal, skratka, namik je nekaj strašnega se poslugilo. Profesor! Prosim. A je to tako posneta, vam računalnik šteka? To je pol kakšen prenos, me nič ne šteka. Se boste si pol lahko gledali film sam. To je dost tega. Rekordi. Golem. Jaz pa ne smem je tu, ne lale rovc na zadju. Bravo, Bizi.
Začni. Zdaj odpoveš? Temu, kar je moje, se ne odpovem. Še 10. Evo. Bomo zdajle prekinali, pa pridite nazaj v isto učilnico, ne še na ene pol ure razlage. Zdajle nas bo vrgo.